Dobro dan, dobro jutro, dober večer, kadarkoli gledate in ali poslušate. Danes z mano en poseben človek, režiser, scenarist, igralec, nekoč tudi stand-up komik, ampak tem, ki je več, podcaster, youtuber, nidani, mnogo še drugih stvari, Luka Marčetič, živja. Živja, živja, živja. Živja, ja. Evo, deva kar začeti, malo sva klepetati začela glih o podcastih. Da mi povej, kaj vi ustvarjate pri filmariji podcastu? Aha, to je podcast Društva slovenskih režiserjev. Tam smo zbrani pač slovenski režiserji in enkrat sem dal to neko idejo Matevžu Luzarju, ki je predsednik društva in tudi režiser, ki je pred kratkim imel film Orkester. Če razmišljal kdaj o kakšnem podcastu, a ne, ker mislim, da je tukaj ogromno zapovedati o filmu na slovenskem prostoru. In rekel, da ja, da razmišljal o tem in bolj smo nekako prišli do tega, da bi naredili ta podcast Društva slovenskih režiserjev. Odlično. Ja, in tako je nastala pod filmarija in smo začeli kar imeti tedenske oddaje, ampak smo videli, da to ne more biti tako trajati večno, ker tedensko snemati nekaj pa montirati je kar safar. Tako da smo šli na dva tedna, povem, zdaj smo na dva tedna in glih dons je prišla 60. Epizoda o filmu Izginjanje Andrine Mračnikar, ki je pa dokumentarc. In ni da je to moj podcast, se pravi, ne snemam jaz skozi, ampak montiram pa, no, ali pa tudi kdaj snemam. Imamo pa tako konceptualno, da vsake toliko nekdo drug to vod. Tist, ko se spomne znotraj društva neke oddaje, pač on to pol naredi, jaz dobim material in pol to zmontiram in tudi objavim. Tudi objaviš in podprt imate ta podcast? V bistvu, ja, iz Slovenskega filmskega centra, ampak to je bolj tako žepno. Žepnina. Ma, super, mislim, se ni važen, ne, znesek, ja, ne, ker, ok, pustimo, filmi so itak druga stvar, ki so ti budžeti, ampak važen je, da te podprejene organizacije, torej so prepoznali neko vrednost. Ja, ker je zelo izobraževalno. Jaz mislim, da je vredno poslušati, če to vsaj malo zanima ta tematika, pač film, ne glede na ker sektor, ker imamo tudi malo scenaristike, režije, kostumografije, scenografije, svašta enotno. Tako, izobraževanje, no, bolj ka ne, pa tudi promocija industrije. Odlično, ja. Odlično. Simona Tanška zelo red poslušam, kadar imajo tele režiseri, ko grejo na ono češko zgodbe, ne? Ja. Še iz Famuja, kakor se tam spominjajo, Simonom se poznava pač iz drugih, iz fotografskih krogov še. In ja, no, res izjemen človek, ki je lušen poslušati, pa nekaj izveš novega, ne? In tudi recimo, če te film samo malo zanima, imate pogovor tudi z igralci recimo, ne? Tudi, se ja. Se pripravljati in tudi ja. Recimo kak komik, ne, bi lahko poslušal, kakor mi smo kar leni za material ponavljati, ne, ampak igralci ga pa morajo, ne? Igralci ga pa morajo in to. Zanimivo, da si to rekel. Jaz mislim, ja, ok, gledališki. Jaz skozi razmišljam filmski. Filmski igralc ne rabi toliko ponavljati, kakor gledališki. Filmski se nauči, pove parkrat na setu v enem tejku in pol piči naprej. In nikoli več ne ponoviti izga za nazaj. In zato jaz, tudi to mi je tako malo nočna mora, se misliš. Ne, da imam izkušnje, ampak gledališče pa stand-up ponavljati ta material skos pa skos. Ne bi mogel tega delati. No, deva se kar pol, ok, malo film revija bo še pol, kako rekla, ampak ker si napeljal lepo na stand-up, ti si malo zajadral na stand-up odre pred mnogimi, mnogimi leti, več kot tucet jih je že nazaj. Veš, da ne vem, kdaj je bilo, iskreno pojmo nijem, ker ga leta, ampak... Eto okrog 20 nerbrž nekaj, ker si imel pol desno stran jajca, pa to... Mal kasnej, mal kasnej, 2013, 14, ali pa ne vem, ampak tam nekje. Kakje so kaj tvoji spomini na te odrske izkušnje? Slabi. Nočno more. Zakaj? Še vedno sanjam o tem in se zbudim. Nočno more. Ker tako kot svašta v življenju sem hotel tudi to sprobati. In marsikaj sem sprobil v življenju,
kar se, kar, za kar sem pol videl, da, ni, da, da mi ne leži, da mi ni všeč. In to se je zgodilo tudi s stand-upom. Ker nekako humor mi je blizu, ampak očitno bolj v filmski obliki. Pri stand-upu sem probal, da sem šel na odr, povedal sem fore, videl sem nekaj ne štima, nekaj štima. Potem sem šel še enkrat, nekaj sem popravil, to mi je bilo ful interesantno. Povedal sem isto forum na malo drugačen način. Prvič je bilo tako, tako, drugič je že bil ful glasen smeh in aplauz. In potem sem videl, ok, tako torej to deluje. Sprobavaš, popravljaš, ponavljaš. Ampak spet, tako kar sem že omenil, to ponavljanje mi je kar safar. Pol pa še malo to formulaičnost pa matematičnost, ki je pri stand-upu prisotna, hočeš, nočeš, se mi zdi, da ko hodiš še po nekih mestih različnih in vsi imajo neke svoje standarde in svoj smisel za humor. In pol bi se človek mogel prilagajati tem, ampak moraš pa vse to skozi sprobavati in se učiti in ta proces mi ni bil najbolj všečno. Odlično, za mlade komike, kdo poslušajo, ne? Na svet prilagajati se, je najbrž si imel reda 10 nastopov, ne? Ej, ne vem, če sem imel. Mislim, da sem imel ene 5. Odlično, ker po ene 20 nastopih ugotoviš, da mora biti pa prilagajanje vse ni tako dobro, ker okay. Če se ti prilagajaš publiki, pa si zabavljač. In kar naenkrat nisi več iskren in ljudje se nehajo smejati tistem, kar je prej delal, ker začutijo to iskrenost. In to, ko se ti enkrat zaveš, ko si v feeling noter, a veš, kakor dobi recimo igralce, kar naenkrat sred scene zavedo, a ja, fuck, jaz igram zdaj. Ne, ti si ti slik takrat. Yeah. In to, kar govoriš recimo, prestajem, da pojavljač krati sebe in avtentičnost je tist, kar ljudje zanima. Ne? To je zgodba, ki jih odpiraš noter, ti v bistvu svoje rane kažeš. Pa če si probaš narediti na smešen način, to tako, da je malo terapevtsko, ampak da ne bom preveč zabluzil. No. V bistvu ne bluziš, to je izobraževanje. Nek... Ja, že, ampak nisva danes tukaj, da bom jaz zdaj te pametval. Mene zanima, stari, ti si naredil... Si me pa nekaj naučil. Morda, nisem vedel tega. Treba več, večkrat to odr, če te to zakdaj zanima. Ja, ne, ja. To. Drugač pa, ko smo že pred tem, je čist isto jaz čuti pri filmu, da če nisi iskren, to publika čut. Če si iskren, te nagradijo. In to je men največja formula tukaj pri ustvarjanju filma, da moraš biti iskren pri sebi. Ne poskušati zabavati folk. No, v bistvu točno to, kar si rekel, vidiš. Sam jaz sem pa mislil, da je pristen, da poglih to mogoče fora. Da eno, če si v Ljubljani, drugo pa če si v Murski Soboti. Ja, v Ljubljani se lahko delaš norca z Ljubljane, ne? Ja. V Murski Soboti se lahko delaš norca z Ljubljane, a ja. Ok, fair. Ne, seveda, ne, pa prilagodiš lahko material na publiko, ampak pač, zakaj bi ugajal, ne, pa ni tega humorja. Ne. Recimo, glih ta tvoja desna stran jajca, kakor si začel delati kot mlad možakar, ne, čak se pravi, to je, kaj jaz bi tam star, pol ene dobrih 20. Ja, ne. Ja. A još, tisti je bilo zelo iskren, in napisan, in odigran, in zmontiran. Ja. Evo, lahko se pa lotva tega malo. Koliko misliš, da je ta proces, da vse delaš sam na začetku, pomemben, da spoznaš filmski jezik? O, neskončno. To je men v bistvu bila šola, ki je nisem imel zares, se pravi, nisem hodil na GRFT, hodil sem na inštitut in akademijo za multimedije, ki sicer uči o tem, ampak bolj tako tehnične stvari. Montaža, neki to, grafika. Ampak tukaj je pa... Ja, zdi se mi ful pomembno, da nekome je padlo stol. Da v bistvu sprobavaš vse te stvari, ki jih lahko deliš na filmu. Se pravi, malo odigraš, malo režiraš, malo montiraš, malo napišeš kaj, malo pomagaš pri scenografiji, pri kostumografiji. Vse to se mi zdi zelo pomembno, zato ker jaz mislim, da imam to dodatno vrednost, ki jo mogoče nek študent režije nima, ker ima pokrito to režijo in pol so pomankljivosti pri kakšnih drugih stvareh. Oziroma, mogoče pa čist hudo režiraš sam, so še tukaj
prostore, kjer lahko najdeš kaj, da neki na lažji način narediš ali pa celo boljši, da si mogoče lahko tudi bolj kreativen, pri, ko imaš neko pomankanje sredstev ali karkoli. Tukaj jaz vidim dost veliko prednost. Ker jaz lahko na gverilski način lahko po moje naredim cel film sam, mogoče tudi enkrat bom, kar me malo intrigira ta ideja. Nekaj si že govoril o tem, ja. Ampak če bi pa se spoznal samo na režijo, se pravi, da govorim folku, kaj hočem, pa mi oni to naredijo in pol naprej kaj? Recimo, pol ne moreš, kaj pol z montažo, kaj z barvanjem, kaj z zvokom, a ne? Vse to te pol še čaka. Kar če greš po nekem standardnem postopku z budžetom, pa folku mečeš denar in jim vse to plačuješ, je super, ampak doskrat se zgodi, da nimaš te možnosti in se ne moreš zanašati na druge ljudi, ampak samo na se. To je cela moja karijera v bistvu. Tako da ja, ampak kakor mogoče tudi v eni naši oddaji na filmariji, ko so se režiserji pa igralci pogovarjali med sabo, super je prednost to, da sprobaš tudi igrati kot režiser in kontra, ker se velik naučiš lahko iz tega. Pa tudi navodila, ko jih dobiš kot igralcu od režiserja, ne? Če nisi glih veš tega, da živiš v tem odnosu, ne? Je kar fajn malo povaditi, ne? Je povaditi, ker, a veš, daj, ni jasno, kaj hoče režiser zares, a te hoče sam zmest malo, ne? Tako je. A veš, pa graj ga pa preveč pridno, pač poslušaš, ne? In pa graš pa že preveč predelč, pa je treba pa zmanjšati, Kot igralec se mi zdi tako, lahko imaš zelo hitro nizko samozavest, v smislu, narediš sceno, odigraš in pol je stop in pol začnejo delati nekaj druzga. In ti si tako, fuck, sem bil slab, sem bil dober, ne vem, shit. In pol kar kriziraš tam med tem, ko režiser dela svoje stvari. V resnici je pa to lahko, a veš, kot če pa si kdaj v vlogi režiserja, vidiš, da on je to super naredil, ampak nimam zdaj časa povedati, moram se ukvarjati z drugimi stvarmi in tako, vsi so, to so vse te neki detalji, ki se jih naučiš, ko sprobavaš malo več teh variant, ja. Odlično. Pa tudi, ko si sam delal, recimo, da se še malo na to vrnemo, pa potem še nadaljevalo v te režijski smeri, veš, ko je recimo za ena znanja, ne, kje si dober in kje lahko druge uponusaš in kako narediš ekipo, ne. Tukaj ciljam recimo na tale, ki ste imeli, nosite se vede, sem dan ljubezni. Tam ste se zbrali, tam, čeprav oni so bili agrafetajci, ne, igravci. Mislim, razen tebe, seveda, kot... Bili so te gosti, ki so not. Ja. In stari, jaz se spomnim, tudi, ko smo bili to glih na faksi, ne, pa čisto stva stara, vse to. Stari, to je bil cel hit, ne. Mene je zato Cimer povedal, ko ste že posnili in je bilo vse že na YouTube, tako da sem lahko tako zdaj binge watchil, ne. A vse drugače je bilo pa to, stari, profi narejen, pa zvok je bil boljši kot marsikaterem filmu še danes. Tako da res ste se potrudili. To je... Ja, ok, ne vem, to je bila malo tudi sreča, ampak jaz vedno pravim, da mi je Dan ljubezni bila ta glavna šola. To je trajalo eno leto in zelo intenzivno sem delal vse igra, režija, scenarij, montaža. Zvok je delal Friend, ampak včasem... Si ga nomo imeli, ker kurz ga gleda, ne? Ja, Simon Penšek. Čak, a je... Veš, da se ne spomnim več, ali on kasnej pršel. Sorry, Simon, ne spomnim se. Možno, da sem tudi sam, ne spomnim se. Se je špica na koncu, lahko pogledam. Ampak, ja, ne vem, malo sem bil takrat neumen, ker sem kar skočil to, zdaj bomo delali serijo. In kar se je zgodilo to, da prvi kadr, ko smo snemali, in to navaden dialog, ko človeka sam stojita in se pogovarjata, že nisem vedel, kam gre kamera. Vem, da gre za človekom, ampak a se vidi rama, a se ne vidi rama? Kam moramo sploh kamero postaviti? Na levo strano si ali desno strano si? Takrat sploh nisem vedel, kaj je os in sem jo seveda prekršil že pri prvem poskusu. Se pravi... Ti je uspelo, ne? Ampak to mogoče en sleherni gledalec... ne ve, da to, da delaš te napake, ampak podzavestno pa nekaj ne štima, no, tako to nekako gre pri filmu.
Tako da te stvari se pod vse nekako sproti naučiš. Ampak je pa res, da sem pred tem velik še stvari posnel. Skeče, no. Ampak to je spet čist drugače skeč narediti, kot kar neko tako igrano epizodo. Neče, se vem, da so skeči tudi igra, ampak vse neko, nek del neke serije je čist drugače, kot kar nek skeč. Vsaj takrat je bilo, vse zdaj te skeči, kot so od Key & Peele, recimo, ki vsak skeč totalno filmsko narejen, to je že nekaj drugega. Ampak včasih so pa res delali, tako tri kamere pa pičimo, kot da je gledališče. Ne? No, tukaj misliš Monty Pythone, morda, ne? Recimo, ja. Recimo, super, super. Ok, zdaj lahko malo nabijam, kakor boš ti malo voda spil ta cajt. Ne, super je to, veš, to gledal sem s Tomičem tudi pogovor, da premalo vode piješ, sta imela. A ne, a to sta imela pa z Rubežnikom, z Jožetom. Ja, verjetno sem tam nekaj. Stvari, veš, vna flaša si imel nekaj z vodo razkužovan. Tako, še vedno jo uporabljam. Odlično. In še vedno ne pijem dovolj vode. Tam mi stoji prazna skozi, grozen. Pa skusil, da lučka svet, ali pa. Ja, dejansko, v prazno. The best. Ja. Skeči, ok, kolik recimo je pa zahtevno, da si hkrati režiser in igralec, da vas sam te dve stvari vzeti, yeah. Čeprav ti izdelal še več, ne? Ja. Yeah. In ali to priporočaš mladim, kakor se lotijo zdaj, bi pa nekaj snemali, veš, yeah. Vsi imajo telefone, kakor so boljš kamere, kakor pač mrske tle, ne? Ja. Yeah. A bi jim svetoval, da eno stvar deli, ali tako, dup frende, pa bom jaz ja. In režiser, igravc, pa še catering zraven, pa ne vem ko, ne? Ko si res govorilc, pa začetnik, ni druge, kakor da to delaš. Sam razen, če ti nekak rata imeti dovolj prijatelje v življenju, kar priporočam, imejte prijatelje, čim več njih, ker ne priporočam v resnici, da delaš, da igraš in režiraš naenkrat. To se mi zdi ubitačno, ker oboje delaš nekaj na pol. Odlično. In se vrnemo lahko pri Hoster 2.0, ne? Ja. Kakor spet igral noter, pa ne bilo treba, ne? To se, ja, nisem hotel, ampak so me nekako sforsirali, da še enkrat. V dvojki namreč sem čist mal, pa to čist mal, ajde, naj bo. Tisto je bilo easy. Ampak recimo pri Enki je torej, pa že bilo... Torej, nimaš dost frendov, si prej rekel raz frende, ne? To je še ostanek iz Enke, ko smo delali gverilsko in smo robili enega Hrvata in smo tudi imeli enega Hrvata, ampak enostavno zaradi te gverilske produkcije, ker ni, ne moreš zares planirati stvari in zdaj nekoga pelati iz Zagreba do sem, pa skrbeti zanj, pa vse to je kar komplicirano. Tako da smo šli na to spet, če sem že jaz tukaj, bom jaz. Ampak te moje kadri pa scene v Enki so, se mi zdijo glih za to malo, ne vem, ne glih toliko posrečeni. Pa tudi dosti jih je šlo ven, imel sem še več scen. Ampak te mogoče scene, kjer pač samo sediš pa se pogovarjaš, je valjda ok, to še gre, kakor zdaj midva počneva to. Lahko bi komot jaz postavil te kamere pa posnel, pa pozmontiral. Edin traja malo več časa, ker moraš pač pogledati po vsakem tejku material, kar mi nismo imeli časa, tako da sem asistenta režije, ko smo ga imeli, Erik Margan, sem njem zaupal. Sem rekel, je dober. Rekel je, super, verjamem ti. Včasih pa sem še pogledal, no. To je odlično, se pravi, treba tudi zaupati si na setu. Ne? Ker... Absolutno, joj, ja, zaupajte ekipi, prosim. Ker so ja. Profesionalci in vejo več, kot merski rad odnes. Tako. Ja. Pa tudi, to tvoj nasvet prebil super, star. Jaz tudi nekaj malega igram in to režiser, to ti mora en povedati. Ne? Če so tih pa gre naprej, je ok. Ja. Ne treba umirati preveč. Tako. Pet na tiščik vmes, kakor se kamera predstavlja in to je to. To sem se nekako naučil, kot igralec, enostavno res moraš zaupati režiserju in to je tvoja naloga. Mislim, ok, ja, odigrati, ampak zaupati režiserju in imeti 100% zaupanje in ok, lahko poveš pa vprašaš, ampak konc koncev, če on reče, da je cool, je cool. Odlično. Mladi komiki zdaj tudi nastopajo po reklamah že nekateri, nekateri pa še bojo. Ker jih pač probam po porintu to, ker je fucking zaslužk nek dodatek, ne? Ja. Pa malo si pred kamero, ker je tudi dober, če boš kdaj slučajno to nucil kot kaj drugega, ne? Mm. In tudi, če si povabljal kak studio, je fajn imeti
pač, da ne gledaš direkt v kamero, ne? Če ni treba. Ne? To je osnova. Če, ja. Treba, ja, ja, ampak je kar pomembno. Ja. Pa kako se obnašati recimo na setu, ne? A mava to kak na svet za mlade, kakor bojo šli prvič na set? Glih sem snemal en spot. Ker so bili eni ljudje, ko mogoče niso vajeni seta. Čak, a si bil bobnar, basist, kitarist in pelc? Ne, samo režiser. In mi snemamo tam takole, kakor so mi dva zdaj, in zraven na klopci jih šest sedi in se pogovarjajo in kakor da mi ne obstajamo, kakor da se ne dela. Čak, ljudi na vašem setu so bili to? Je, ampak niso bili to ljudje, ki so delali na setu, to so bili prijatelji in kolegi teh ljudi, ki so bili na setu, ki so delali na setu, ki so nastopali pa tako. In ja, nekako, ko prideš, mogoče nisi čist vajen, ne vem, tega nekega bontona, mu jaz rečem, ne? Se pravi, bodi tiho, če se hočeš pogovarjati, greš daleč stran, da ne motiš ljudi. To, mislim, da je ta biti tiho je kar velika vrednost na svetu, ker ljudje se, tisti, ki se pogovarjajo med sabo, se pogovarjajo glede kadrov in vsega, ker to je treba skozi komunicirati in če še nekdo govori zraven, se mi ne razumemo, ne slišimo, ali karkoli zmeda je in vse te stvari pol naredijo tako, da stvari bolj trajajo. Pa tudi folkrata živčen, pa energija na svetu je pol drugačna in jaz pa skozi forsiram na to, da smo sproščeni in da se zabavamo, tudi če so kakšne resne scene, ker verjamem, da energija na svetu se nekako tudi čuti na samem končnem izdelku. To v glavnem, to neko spoštovanje tišine in da ne motiš nastopajočih, kaj preveč se pravi, da ne uletavaš. Tudi če pravi je stop in on tam stoji pred kadrom in čaka, da bo začel, ni to glih čas, ko boš ti zdaj uletel pa se začel pogovarjati, ker vsak čas bom jaz njega rabil in mu govoril, razlagal, kaj rabim od njega. Tako da šele, ko on sploh ne snema, takrat se lahko pogovarjaš malo dlje stran. To so te nek osnoven bonton na svetu, ja. Pa da ne govorijo vsi isti glas, to je tudi zelo, zelo pogosto, ampak da se zaupa eni o sebi, se pravi režiserju. In če že moraš kaj povedati, predlagati, da to poveš režiserju na samem, ali pa pač nekako tam. Zato, ker pol režiser reče eno, pol drug predlaga drugo, tretje, igralec to posluša in pol, kaj zdaj moram narediti? In pol režiser to mora se zbrati, pa dej to in tako. Zelo hitro pride do zmede. Folk zelo rad predlaga stvari na setu, verjetno si že doživel. Jo, imajo ideje, sploh tisto, ker so prvič na setu in nimajo pojma, ko hodiča se dogaja v glavi režiserja, igravca, snemavca, diopija, tonskega snemavca, fak stari. Ti imaš pa eno idejo, kaj če bil pa tih? Bo že dubo dovodil. Čeprav zanj sem bil pa na eni reklam, lušna reklamca, ne vem, če vam prišla, ker sem ena druga že videl. No, je pa režiserjemo svojo idejo, se pravi DOP svojo idejo, in še naročnica svojo idejo. Ja. Pa, to govoriš zdaj verjetno o nekem oglasu. Uh-huh. Oglasi so pa spet... Stari, in pa je tako, ura je hvatila, da pač sem nek bolj karika, ne, lik, ne, ja. To, pretiravam, ne, to. Ja. Režiser pa sam, zmanjši, tako, ok. Bomo naredili tako, da bo za vse v redu, pa še kamerama pa, lahko to, kukor se tle obrneš, tako, ja, ok, bom, stari, 27 stvari da enkrat. Po 4 urah, stari, sem kar spavaj na 12 ur, no. Ok, ja, res je. Ampak je pa dobro plačen, ampak, ne pa dobro plačen, tako da hvala. Plačen je vedno dobro pri oglasih, ampak ja, to, kar si rekel, en ti skole dela več, en pa manj, pol pa ti najdi zlato sredino. Ja. Ampak pri oglasih je pa nekako naročnik to glavni, jebi ga, in tam tudi režiser ali režiserka, no, vedno se posluša naročnika ali naročnico in pol. Tam sem tudi jaz kdaj failil, no? Ko sem recimo končal snemanjem, kao posnel smo glas, hvala, super, deco v rep. Ampak jaz sem to rekel, ne,
mogel bi prepustiti naročniku, da on reče, da je v redu, da preveri vse, da reče, ok, pol pa jaz šele lahko zaključim. Evo, smo pa prvičih setih, ne, kakor v Sloveniji se kar dosti snema in se dosti tiše tudi statistu. Tam pa z režiserjem zares nimaš kontakta, ne. Kdaj tudi ne s first idejem, ampak šele z neko osebo tretji v verigi, ne, ko koordinira te statiste. Ja, ja. In tam je pa tudi treba povedati, ne, da ne jim zbžati, ne, tudi na WC, ne, ker mora biti skus pod kontrolo, ker tam stojiš dve ure v luft, gledaš ni nič, pak je pa akcija, se pa zmir modi, pa zmir zamuja. Tako, moraš biti točno zraven. In če te ni zraven, stari, pol se čaka in pol je to katastrofa. Tam je pa res vsaka sekunda en euro. Ja, a lahko še eno radnsko? A da stavš ti tučke? Ne bom, hvala. A, malo vode. Mam še. Mam še. Tukaj spiješ že za cel teden dost. Tako, to je za... Do ponedeljka v redu. Do ponedeljka v redu. Ja. Sketch showi, se pravi, ok, recimo, zdaj smo z eno skupnostjo komiko, se to dobivamo, pa neke ideje imamo, da bi začeli skeče delati. Mularija to zdaj se dela sama za TikToke pa Instagrame, ampak mi bi pa naredili, kuk je treba, a ne? Super. Kuk misliš, da bi mogli komplicirati, oziroma kuk go with the flow? Jaz mislim, da čim manj go with the flow, da je vse skoordinirano, pa splanirano, pa napisano. Odlično. Mislim, da se splača takoj delati na tem, da na ta način delaš. Hvala. Ja. In hočem še dodati, da skeči so res izvrsten format za treniranje vsega. Ker imaš, ne vem, od par sekund do par minut je lahko dolgo in lahko vadiš in igro in kamero in scenarije in tajminge in humor, vse živo. Evo, tukaj prijavam pa do scenarija. Stari, jaz sem napisal igro s Kubalom že eno, ko sicer pa ni bila igrana, tle smo imeli pa eno primero od ene druge igre, ki sem napisal pa v slovenskem znakovnem jeziku. Mm. Tako da imam neki izkušnj s pisanjem. In to je fucking mukotrpno delo, ko ga Ben noče delati. Ben noče delati. Ampak je pa fucking pomemben, ne? Ja. Ker če nimaš scenarija, ne možeš kar improvizirati neki. Najbolj pomembno in najbolj mukotrpno. Tukaj, poslušal sem te, to mislim, da bi med koronsko filmarijo, ko si predlagal tile shorthande, neke druge softvere, ko uporabljaš. Dajmo sam tukaj celtek, si rad uplečljiv zdaj barabe, ne? Okay. Tako da edina opcija je, ko predlagaš ti recimo zapisanje scenarijo, se pravi, da imajo to formo, gledališko bodi si ali pa filmsko, in da je brezplačno za uporabo? Imamo... Kit scenarist je program, ki ga inštaliraš in ga uporabljaš na računalniku in je čisto zaston in profesionalen. Pa imamo recimo Writer Duet, ki je zaston in je online. Se pravi, imaš to vse backupirano, pa to. Pol pa, če hočeš kaj denarja dati, ko si že full resen, pa Fade In Pro. Ta program uporablja največ ljudi, mislim, v Sloveniji, scenaristov. Jaz ga tudi. In to je tako nekako neka alfa in omega, ki jo lahko tudi za ston uporabljaš, s tem, da imaš pri eksportu watermark v kotu. Ampak, lej, če ne delaš to neki ful, zdaj, profesionalno, pa ne prodajaš scenarijev v tujino, ta watermark noben mu ne škod. Tako da, lahko tudi kar v štartu greš na Fade In in to je to. Odlično. Umenil si tudi en ta shorthand, ko recimo lahko v beležk napišeš, pa palo voziš. Kako se že reče temu? To je pa Fountain, se tem imenuje. Če koga zanima, fountain.io je page, tam je razložen. Zlužarjem sta se to imela in je rekel, to me ga ne zanima. Stari, mene je to zanima, tako da se te še tle vpraša. Sam to, da še vedel, lahko te že poveš. To mi je ful všeč, da to ljudi dejansko zanima, ja. Ampak to je nekak stil pisanja scenarija, ki ga lahko podpejstaš v ta scenaristični program in ti on vse to nastal, da je tako profesionalno. Tako, ko je mora biti. Tako, da v bistvu zares ne rabiš nobenega programa, ampak če se naučiš ta Fountain, pol rabiš samo nekaj za eksportat in to je to. Tega je pa tudi milijon v resnici, če hočeš samo eksportat. Odlično. Kar je, ne, a veš, ful, zakaj je scenarij fajn? Zato, ker stvari, kakor kake pomanjkljivosti ali pa napake ti takoj ven izletijo.
Ja. Recimo, če imaš premalo pisa, ko boš imel na sceni, ko rabš, on ima plavo srajco, se pol neki norce iz tega delaš, pa jo nimaš na svetu, ja, za kukunja. Ja, ja. Tam ti pa vse to ven preleti. Ne? Ja. Da je fajn, fajn je to med plan. Pa dober je tudi za razdelavo, recimo, se naučiti delati. Ko imaš scenarij, moraš iti v vsak iz ekipe skozi, pa preveriti, kaj vse rabimo in kjer so lokacije, najti lokacije, rekvizite, kostumi, vse to fino. To je pač, ja, ja. Nujen dokument. Kdaj si ugotovil, da ti rabiš scenarij pri svojem kreiranju? Na desni strani jajca si imaš že skriptan ali še ne? Tam ne. Tisto je vse improvizirano. Kje se pa pol začel? Ampak sej takrat, tisto pa tudi ni tako dober zares. To so te neki Monty Python poskusi, nek kao random humor, brez poznavanja tega, kaj sploh Monty Python dela, a ne. Tisto je bilo učenje bolj kaneno. Pa tudi zase smo delali, nismo imeli nobene publike na začetku. Ker smo to delali še pred YouTubeom, tako da res čisto ono, sprobavanje, učenje. Pol pa scenarij pa pri Dan ljubezni prvič. Ja, ko sem odprl program, videl sem ta list, tekst, in, ampak nisem imel nobena ideja, nič, če sem kar odprl program. In kaj zdaj? Kako zdaj to? Kdo, kaj? Kaj kdo reče tukaj? Shit, kako se piše spoh dialog? Kako ljudje govorijo? Pojma njem. Tam sem pa pol improviziral, kar je pa čist legit tehnika pri pisanju scenarija, ker ko improviziraš, dobivaš ideje. Vsaj pri meni je tako. Pol pa vzameš to, kar ti je cool, pa zbrišeš to, kar ti ni cool in pol greš še, pa pišeš v glavnem. Kontrolirana je to stvar, kar je meni fajn, kontrolirane stvari, se pravi, da imaš vse pripravljeno pa splanirano. Takoj, če že nekaj ni, je malo panika. Ampak se zaradi teh izkušenj prejšnjih se znajdem tudi pri improvizaciji, vsaj na setu. No? Vse scenarij drži, ampak veš, če moraš zamenjati lokacijo, to pomeni, da moraš čist drugače skadrirati in to so neke stvari, ki jih dobiš z izkušnjami. Da ni, da zapaničariš, ampak da se takoj znajdeš. Ja. Pa tudi pri replikah pa to je, mislim, to je itak. Na svetu se zgodijo biserčki, ja, ko je neki prebije, pa tako, je to ravno. Tako, gre date. Tako. Ampak, če znaš montirati, recimo, če se spoznaš na montažu, moraš točno vedeti, če kaj spreminjamo, kako moramo spremeniti na ta način, da bo montaža štimala. Da ni ono, da bo zdaj po novem rekel tole, ti si pa že posnel onga, ko je rekel to, kar je planirano in pol ta dialog sploh ne štima. Recimo, ne vem, ja, banalen primer. Treba je povedati, da se ne snima pač časovno. Ne? Kdaj prvi dan posname že zaključen kader, pa pol vmes nekaj skačeš časovnico. To vedno pozabljam. Da, tako, da ljudje v bistvu res mislijo, kakor da se snima linearno in kakor vse naenkrat, kaj se ne vem. Ampak ja, snima se ponavad za eno kamero. Razen serij kakšnih, ki rabijo ful več materijala, ampak ja, ena kamera snima mene, jaz posnamem svoje replike, obrneš kamero, posnamemo tebe, ti posnameš svoje replike. Ti kot soigralc, čeprav te ne snemajo, se moraš truditi in igrati pravilno zaradi soigralca, ker doskrat se zgodi, da ne igrajo, ampak samo mečejo replike. Razen, če si malo pizda, pa ga proješ nasmejati, ne? Tako. In pol to v montaži. Skup daš. Tako se to snema. Odlično. Vidiš, no pa smo nekaj noga zvedeli, ne? Noga. Ja, fok tega ne veja, veš. Ja, se res, A veš, imaš izkušnje, snimaš tam neke mačke doma, pa rečeš, zdaj pa jaz YouTube za laufo, pa TikTok, ali krkoli ima zdaj mularija čez, ne? Ja. Pa misli, da to. Ja, ne, ni, ne? Ja. Treba malo zmontirati na te, pa kaj dodati še. Ok, kako recimo je pa pomembno, deva še to povedati, ne? Če nimaš denarja, da bi plačeval folk, pa rečeš frendam, da gremo na usluge, pa to, jih je fair pač malo saj napit pa nafutrat, ne? Res je. Kako pomembno je catering pri vseh procesih snemanja? In kje si imel najboljšo izkušnjo, recimo, deva tako začeti? Catering je skoraj pri gverilskem snemanju je najbolj pomembna stvar, ker če je folk jedo in če ni lačen, si safe. Še posebej, če so dober jedel, nekaj dobrega. Mi smo,
snema Hostarja dvojko, imeli smo catering vse, to je bila legit produkcija. In en dan direktorica filma ni čist vedla, kaj bomo tist dan jedel, pa kje. In je bila tako, shit, jaz imam sicer idejo, da bi šli v Meka, ampak ne upam nobenemu povedati, ker mi je bed. In ona me vpraša, če mi je cool, jaz rečem, cool, gremo tja. Ne, in ker vpraša vse ostale. In so vsi bili tako fucking veseli. Kot otroci smo šli cela ekipa v Meka in smo tam sedeli in se zabavili in jedli tisto gabno Mek hrano. Ampak to so te neke malenkosti, s katerim motiviraš folk in dviguješ moralo. Nekaj, kar moraš nekako konstantno delati, ko delaš na filmu. Ker, ja, spet, kar sem že prej rekel, mislim, da je to pomembno pri končnem izdelku. Ja, energija. Čuči, dober energy na setu. Ja. Letos polet smo imeli par, da sem imel ene 5 nočnih sneman tudi za en film, pa neke reklame, pa neke druge stvari se še nočno delo, ampak pazi to, na tem filmi, tam bo na 3 zjutri, ne, je začel možakar tople sandviče pečiti. Uh-huh. Ko je pa to sirl, ne? Že samo un vonj zažganga kruha pa sira. Ja, že to. Ja. Stari, vsi smo delali, ni panike, ja. Do zjutri smo bili dobro. Ja, ne. Paše, paše. Pa to je pač hrana, pa so pa še neke, ne vem, druge malenkosti. Že obnašanje na setu, pa kako se pogovarjaš, kako komuniciraš, vse to, vse to. Ja, ja. Tukaj zelo, zelo hiter se zakisli set, če pride en zoper na trg. Absolutno, in samo en je dovolj, da cel set spravi v slabo voljo. In tukaj recimo Tina zelo spoštujem, čeprav je bil to prvi njegov film, kakor ga je režiral. Že ene ideje so bile, ki bile, ne? In seveda pač prvi film se veš, da je pač groza, ne? Mislim, film je super, ampak ko se ti vse v glavu dogaja. In tam je folk prljato glih to, kakor nasmeš z nekimi idejami, ne? In je šel lepo na stran in se vrnil z nasmehom. A veš, in oni so bili pa tudi srečni, ker so bili slišani, ampak jim je lepo razložil, ja, lahko naredimo nekaj v tej smeri, ampak ne bomo zato, ker pač imamo takle scenarij, ne? In to je treba posneti danes in ne bomo z neki skakali okrog za brez veze. Tako da super, no? Super izkušnja bila z njim delati. Si proda pogledal nekaj sladkega? Ja, sem. Ja. Super. In kaj si misliš recimo v filmu, kot bi ga priporočil svojim kolegom, da grejo z punco, recimo si pogledati ga v kino? Sure, ja, zakaj pa ne. Mislim, romantična komedija je kot prvo, kar je tukaj skoraj neobstoječ format, ampak to je format, ki ga, mislim, neobstoječ format lahko rečem za marsikaj v Sloveniji, še posebej pri komediji, komedija je ena, ampak imaš takšno komedijo, pa takšno komedijo, pa takšno komedijo in pol za vsak ta podžanar komedije lahko rečeš, da je neobstoječ format. Tako da ja, romantična komedija, simpatična. In naredil je točno to, kar je po moje hotel narediti, naredil je to uspešno. In ne vem, ne vidim razloga, zakaj ne bi tega priporočil. Odlično, to je to, ta sama babo. Enemu povprečnemu gledalcu. Ja, ja, ja. Ne bi pa priporočil enemu zahtevnemu snobu. Ja, ja. No, tako, se... ker ni namenjen tem. Ampak le, to tudi za Hostarja pravim. Ja, seveda, stari, se tist, sploh ta prvo del, tist, mislim, se je bilo za pogledati, ne? Ja. Mislim, najbolj gledan slovensk film, ne? Ampak se tudi slovenske novice so najbolj bran cajtnik, da jemo tako reč, ne? Evo, vidiš. To je ja. To, ne? Ja, ja. Ni narejagli za snobe. Tako. Tako, tako. So pa super liki, ne? V dvojk pa tudi, recimo, Artač mi je zelo všeč, pa tale, Brajnik je super stari, Brajnik je pa, uf. Mislim, da je on rojen za to vlogo. To mu je najboljša vloga v njegovi karieri. Ko pišeš scenarije, vem, da tukaj nisi bil tisti scenarist, ampak drugače, ko pišeš scenarije, a imaš že točne igralce v glavi, kjer bi to igral, ali imaš sam neke like? Bolj like, ponavad. Včasih se zgodi, da že veš, kakšen je, ker je točno igralec, ampak recimo zdaj bom delal film naslednje leto, nov, svoj, po svojem scenariju in v nobenem trenutku nisem vedel, kdo bo kdo. Za čist nobenega lika nisem vedel. Tako da sem imel neke zaprte audicije in sem nabral folk
in še vedno ga nabiram. Imamo čas drugače. To je to, kada ideš film, pa vsi tako sam. Ej, ja, ja. Tle sem, jara, it's okay. In ja, meni je to, da ko pišeš malo, pa da imaš igralce v mislih malo omejevanje, ker imaš tega igralca v mislih, veš kakšen je, veš kaj zmore in pol ne vem, to pišeš. Če pa nimaš pojma, pol je čisto odprto, lahko kdorkoli, karkoli. Hkrati je pa tudi to lahko pomankljivost, ker če imaš igralca, lahko boljšega lika napišeš, ne vem, ki je res prav za tega igralca, ker točno veš, spet glih kontra, ker sem pregovoril, točno veš, kaj zna, kako bo kaj povedal in za komedijo mislim, da je dobro vedeti, kdo so igralci, ker jaz sem recimo v dvoje, ko sem delal, ko sem imel Nikota, recimo Niko Zakode, to si lahko napisal tako, točno nulo si vedel, kako bo to zgledal, kako bo posnet in je bilo tako. In to je za humor kar vredo. Recimo, če se vrneva malo Hluzari, ne, orkester, ja. On, no, mislim, iz en dobro film, ni mi sicer par stvari čist jasnih, ampak sem ga priporočil vsem kolegam, ne ga grejo gledat, da mi razložijo, ko vidi jasno, te pol vprašal. Okay. Ampak moj pa skirca umjet padla z Leziča, munem trobentačem te debile. Oh. Stari, tip je tako, ker je, sem Zagorjan drugač, se poznamo. Okay. In je stari, the best, kako se izkazal, res. To mi je bila uloga leta. Kriminal je, da ni dolgovesne zdaj, zadnje, no. Tudi ostali si jo seveda zaslužijo, ampak... Tako. Ampak on najbolj. On mi je, kakor sem jaz Nikota najdel slučajno, kar Niko meni tudi zlato jajce, genialen človek, je tale bil za Luzerja. Dobro, ja. In tudi vidim, da je pol tudi igral naprej še kje. Mislim, da se je pojavil Gospodu profesorju. Ne vem, verjamem, da bo še naprej kaj igral, če že ni, no. Ja, tako neverjetno naraven človek. Res, to je recimo, zdaj ne vem, a ga je on imel že prej v mislih ali ne, ampak tukaj pa res gleda, kakor da je to bilo pisano nanj. Ja. Tudi s tem ta glavnim igralcem sta bila Cimra nekaj časa. Zdaj sem pa pozabil, ko je bil tak, je drgač. A dejansko tako v real life-u? Ja, preselil v Zagorje, pa hodil na vaje, pa pit z njimi, pa tako. A ja. Okay. Zdaj sem pozabil, krivico mu delam, stari, kje dela, v MGL ali kot že dela? Vem. Jaz sem slab z imeni, ampak okay, ja. Bova dala upis, pol, če sem vas spomnila, ne? Ja. Dejmo tako. Na brhu jezika mi je. Skup smo že delali stari ene stvari, se vse, dobro, ja. Fajn dec. Vuljko tuhtaš, težje se spomneš. Tako je, res je. Tudi pozabimo, gremo naprej, pol pa čez 2 ure, Štefan. Kako recimo je pa močna tle skupnost, kako se podpirate te slovenski režiserje med sabo, si dajete na potke, se kaj pomagate. Yeah. Malo piš to skupnost, ker to je pa recimo čist zaprt svet, pa folk nič ne ve. Ja, v društvu smo režiserji, ki se apsolutno noro podpiramo in se pomagamo in se družimo in se pogovarjamo. A sem ponovil. Edini problem, mislim problem, ki ga podpiram, je to, da so pogoji, da lahko sploh prideš not. Ne moreš da ti posneti par TikTokov, pa biti režiser, pa biti nota. Ne moreš posneti kak film. Tako, no, to je nek pogoj. Pa ne vem zdaj na pamet, kjeri so pogoji. Piše tam na page-u, pa lahko pogledaš, kaj moraš vse narediti, da si lahko član. Ampak ja, nekaj je to, kar so mnogi mislili, tudi pri Hostarju prvem, ko so me poskušali spraviti v to past. Kao, joj, te diplomirani režiseri, pa to te pa ne marajo, ne? Tako da ti, ko nisi, pa sem tako, ne, kul je stari. Mi smo čisto redo vsi skupi med sabo. Pa se oni so zreli možakari, pa uspe, se vejo, kot delajo, pa vedeli so, kot ti delaš, ne? Ja, mislim, se vse je jasno. Pa tudi nisi hotel delati neke resne drame, jebi ga, ne? Ja, in to se spoštuje in to je super. To je to. Sem si bil pa tudi seveda, zato ker
pač mora biti pomaga, da imaš najboljši gledat slovenski film. Tako da nekaj že naredijo prav. To pomaga, to pomaga. Ampak recimo Kočevar, kaj delo grejo mi po svojem, med drugim, pa je tudi ni diplomiran režiser. Ne. Ja, ampak tako, so neki ljudje, za kjer bi mislil, da so, ampak so tudi v resnici na turščki. Ja. On je sicer šonov, fakt sem ga ni naredil. Ampak recimo Kozole... Demo še malo so ligo ali brave, ne? Šo na faks, ti ne? Kozole... Tudi spit za auto, da rejoš le četrte, češ... Hecam se, ni nujno, ni nujno. To ne vem. Sam pač grav pretiravati komedija. Sploh ne vem, če ga ima. Ja. To je to. Se on mene skos prca, tako da lahko tudi jaz kaj. Ampak ja, recimo Kozole, ko je za moje pojme najbolj uspešen slovenski režiser, je pač tudi sploh nima, sploh ni hodil na faksa, ne veš, tako... I vse je to neko spoštovanje med seboj, no, in mislim, da je, ne da mislim, vidim, da je tudi pri igravcih tako. Ko sem slišal na Hrvaškem od ene igravke, ki ni bila diplomirana, da je bilo neko to malo, a veš, malo črna račka. Da je, in pol je šla narediti faks. Ne, pa res, da ti AGRFT igravci, ko pridejo ven, stari, ja. To so tukaj v razredu višji, da je fertih. Ja. Ko lahko naredijo z interpretacijo, že sam z glasom, stari, je to res. To je žal treba priznati, kakor ko si nočemo tega priznati, pa misliš, da se boš, ampak... Ja, lahko si odkak... Niso vsi zdaj čist hudi, ampak večinoma so dobri, ja. Eni ne znajo pet, to mi je bilo zadibilo. Ja. Neki se naučijo tam, ampak očitno ne dosti. Ne, so pa res super in ljudje tudi zelo vključujoči, tudi čas na turščik, ne? Tako. Te, pa malo vidijo, da malo imaš pojma, pa da ti kaj nagre, stari, to so tukaj prijazni do tebe, ti pomagajo tudi kak na svet. Če kaj vprašaš, karkoli stari, vse ti povejo, vse ti pa zelo radi delijo svoje znanje. Zelo plemenito bil v bistvu. Lahko rečem, da samo tisti, ki niso zadovoljni s sabo in svojo kariero, da so bolj te zagrnjeni in da malo tako so zateženi, no. Te neki ne samo zavestni ljudje, ampak ja, če si ti fajn in si uspešen in si super in se počutiš dobro v svoji koži, boš tudi fajn do drugih. To je to. Oni, kukar so pa, ko mislijo, da so... Pa isto je pri režiserek, sorry, ker te prekinjam. To isto je posod, a veš, v bistvu se cel cajt se vračava na Aristotla, ne. A veš... Vse je bilo že povejeno, vse je bilo že naredno. In vsi vzorci, vsi liki so isti. Veš, kukar, jaz tudi imam fotografske kolege, recimo. Mm. In eni pa so dobri, ne? Mm-hmm. Eni pa mislijo, da bi mogli pa neke nagrade dobivati, so pa neki zagrenjen, pa gledajo zviška na tamale, ampak se, ti smo tudi enkrat tamale. Ja. Veš, pa če rabiš v nek 10 let, da rateš pač nekako užiten in to je to. Ja. Da pa dobiš 10 let, moraš pa delati. Ja. Pa nažalost moraš biti kar malo prsmukinen, da se sploh lotiš določenih poslov še v Sloveniji. Ja. Ampak, ja. Če imaš ta vesele, to je to. In zato vsakem, kakor reče, jaz bil pa režiser, rečeš ne, ker ti bo to resno vzel, ne vzprašoval, pa tudi če boš rekel, ne bo šel naprej režirati. Tako je, tako je, z glavo skozi zid. Meni sicer ni nihče rekel ne, ampak sem vsem šel z glavo skozi Škoda. Zid. Škoda. Ne, treba kdaj malo se zbrcati, pa kaj narediti. Absolutno. In pa, deva še ta stvar, recimo, folk misli, da, ok, zdaj spišemo scenarij, to imamo kaj, na 2 tedna dela? Pa gremo snemati, to je na 2 tedna dela. Čak, zdaj, čez polet bi lahko, čak, zdaj smo, kaj smo enega, 5. maja, ko če bi junija imel premjero, Kako pa zgleda ta proces za res? Ampak govorimo o... Recimo o igranem filmu, kakor imaš... Celovečernem? Recimo, da gremo, da folk dobi cash, ne? Ja. Ok, kurc. To je slep scenarij. To je, recimo, da imaš 10 jurjev, 10 jurjev zbral prek friendov familije, ja. In reče, zdaj bom pa celo večerca naredil za 10 jurjev, Mission Impossible. Ja. In čez en mesec bo premjera. Kako gre za res ta proces? 10 jurjev za catering ni dost, ne, bodmo iskreni. Ja. Ja, par jurjev, ja. Ampak to je kar realno, kar si zdaj rekel, da spet, to je nekaj, kar folk tako misli. Ampak v resnici, če greš tako res legit, je več let do fajn scenarija, pol pa več let do snemanja in pol več let do končnega izdelka in to vse skupaj traje. Recimo, če si srečen, če si priden, ene 5 let.
da narediš s proper budgetom film. Če pa s komercialnim, je pa nam recimo s Hostarjem rata v enem letu. Ja, v enem letu, pa mogoče še malo par mesecev. Stari, sam ste malo, ki... Tukaj pa še druga stvar, ki se je pozabila dodati. Ko kar pade zadnja klapa, se je film šele nek na pol... Ja. Kaj pa už pa pol šel se narediti? Ja, pol pa moraš zmontirati, pol pa moraš pobarvati, pol pa moraš zmiksati. In to vse še ful traja. In to je tudi dost težek del filma, ker kakor smo zadnjič na onem pogovoru v kinoteki govorili, lažje je posneti film, kakor pol to, kakor iti čez postprodukcijo. Ker folk na setu je dost bolj tudi sprejme to, da bi delali recimo gverilsko, pa to, pa delajo za malo ali pa za nič. Ampak postprodukcija pa vedno nekak stane, razen če ne delaš tega sam ali pa tako res nek prijatelj, ki ti je blizu. Zato jaz priporočam, da se to kar vse sam naučiš, pa pač to narediš, ker smo mi delali tudi pri Hostarju recimo. Zato, ker, ja, ne vem, to so neke stvari, ki potrebujejo ful časa, veliko več časa, kakor je samo snemanje. Mislim, da je tudi to del tega problema, ker ti posnameš celo večerca v 25 dneh, recimo cca, ali kar več. Kar lepa cifra. In pol montiraš, postprodukcija pa traja, v našem primeru je bilo to hitro, pa je bilo vse en pol leta, recimo. Ja. Tako da, ja, to razmerje je kar ogromno. Ja, odlično, vidiš, to se prav traja, ne? Če nimaš denarja, da bi ga imeti v TLD, ne? Ja. Pač bo trajal. Scenarij pa, ne vem, scenarij je pa vedno nekak ta neka uganka. Slišim za neke hude filme, ki so bili napisani v enem tednu. Recimo, Stallone pa Rocky, recimo, ne? Recimo, ali pa ena komedija, Bridesmaids, zihar si videl, nisi, Bridesmaids. Judd Apatow pa to produkcija. Mislim, da v enem tednu bila. Stand-up komik, by the way. Kaj? Apatow. Ja. Tako, so to neke uspešne zgodbe, sam težko se je primerjati s tem, ker to so... One in a million, tako. One in a billion, pravzaprav, veš, koliko scenarijev vsak dan leti v svet. In za Hostarja isto nekak velja, se meni zdi, ne, one in a ne vem koliko, ker koliko gverilskih filmov je bilo narejenih tukaj, pa pač nisem imel tega rezultata, ali pa sploh kakršnega koli rezultata. In je bilo neko mišljenje, zdaj, aha, gverilski film je bolj uspešen, pa to, tudi če je komercijalen gverilski, pač smešen, ni nujno. Ja, pa eni filmi tudi rabijo čas, da jih ljudje odkrijejo. Ja. Ker zdaj imamo res preveč vsebin, vse možno, na YouTube se naložiš vsak dan tukaj stvari, da človek mora, lahko je, da če bi vse gledal, namrš, par življenj bi rabo. No, ampak greva pa mi zdaj naprej s tem procesom filmom. Ok, se pravi, pade zadnja klapa, a ja, smo šele na pol poti. Ok, pol dobiš ti, ok, pol se vam še folija malo dotakla, ampak dobiš ti, se pravi, na disk, zmontiran, ja, zbarvan, sound, zrihtan film, špica, vse klapa, ni da ni. Ko pa pol? A če hočeš iti v distribucijo? Ja. Pol pa kontaktiraš distributerja, ki jih je nekaj v Sloveniji. To dobesedno pač pogledaš, kdo distribuira filme in pošliš mail. In pol pokažeš film, upaš, da mu je všeč, in pol se zmeniš, a bo distribuiral ne, ker sam pa tega ne moreš narediti. Ker kinematografi ne sprejemajo filmov, če niso pač proper distribuirani od distributerja. To smo se naučili tudi pri Hostarju, ker smo hoteli sami. Pa tudi ni to glih tok simple, spet postopek. Tukaj pa ne morem veliko povedati, ker nisem distributernica, sem to probil. Ampak ja, ko imaš že film, pol mislim, da je nekak simple naprej. Ker pol se zmeniš s tem enim človekom, pol načeloma vse ta človek naredi naprej. Se pravi, vzame ta film,
se naredijo DCP, ne vem kaj vse in pol to gre naprej. DCP so diski, kakor jih pač okrog pošiljajo. Ja, tako. To v bistvu ne naredi distributer, sorry. Distributer jih duplicira in pošilja naprej. Zdaj je to celo spet drugače, sem ponovim slišal. Sploh niti ni več disko, ampak so na serverih in si pol downloadajo. Tako da je še bolj enostavno. Ne rabiš kupovati diskov, pa ne vem kaj. In ja, pol nekak naj bi, no, on skrbel tudi za PR in ne vem vse to. Odlično, ostalo. Se pravi, pa imamo plakate po Ljubljani, prete gledati filme, ne, in trije grejo v Kino Dvor in to je to. Ja, kako nač noga slovenskega ni. Pete gledati filme, pa te vidi. Točno to, ja. Točno Festival neodvisnega filma je bil tista okrogla miza, kakor ste bili, ja. Kako posneti film brez denarja neki in ohraniti ledvico. Ledvico, ja. Ja. No, greva še malo zakomplicirati si življenje, ne? Ko pa če recimo ti rečeš, predn bom jaz dal to distributeri, ja. Da bi pokazal na kak festival, ali pa bi kam parjavo. Tega pa mi nismo delali, ker smo bili tako, ok, mi delamo... Vi ste delali slovenske novice, mi je jasno, ampak tako. Recimo ta tvoj projekt, ko ga pa zdaj pripravljaš, tako, pa tako. Bolj, ne, primeren. To pa, se pravi, ko ga končaš, mogoče celo tudi predn ga končaš, ko je gledljiv, ne pa končan, ga pošeljaš festivalom. In tukaj je spet pri Gvarilski pa nekaj tej pro-produkciji ena razlika. Imaš te A festivale in pol B in C in tako naprej. Debo, A je so recimo Kan, pa Kitazga, ne? Tako, Benetke, Sarajevo, Karlovi Vari in podobno. Tja seveda ne prideš. Oziroma, se, vse... tu če pošleš, kaj moraš dati par jurjev za to, da ti bojo pogledali film in rekli nazaj, sorry, ni dosti dober. Ker moraš biti tudi veze in poznanstvo malo tam. Ne? Ja, to pa je ta slaba stran tega, ker kakorkol nekak jaz upam, da če narediš dober film, da bo to šlo skozi ničistko. Ničistko. Ker so, ja, morajo malo tebe poznati, morajo poznati producenta, morajo, ja, malo, ne bi rekel, kaj točno veze, ampak poznanstva, tako, to neko poznavanje, to pa je, mislim, da kar pomembno. Plus tega, da ti, ko delaš film, že preden greš delati film, rabiš ko produkcije, ker ti Slovenija da samo določeno vso, to pa še druge iščeš po Evropi denar, da prideš do nekega maksimuma, oziroma to, kakor rabiš. In pol skozi te koprodukcije se tudi gleda na to, koliko je to kao nek legit pa pomemben film. A ta film ima 5 koprodukcij, 5 držav ga je podprlo, wow, to je nekaj zanimivega. Ja, tega je pa samo Slovenija, kaj je to? To je shit, ne bomo niti pogledali. No, pa B, pa C, pa žnja, ne? Posel pa tukaj, kar vidim dost pri teh kratkih filmih, gvarilskih, ki jih folk pošilja kar nekam, pa pol se veselijo, ko dobijo neko nagrado, ampak v resnici je teh nekih mečkenih festivalov, ki jih ima nek model doma v kleti na računalniku, je tok tega, da te malo zaslepi, v smislu dobiš nagrado od nekega festivala, v resnici je pa to nek shit, ki bi lahko tudi si, kakor da bi si sam pripopil ta logo festivala na... Pol pa moraš dejansko tudi plačevati za ene. Pa to so zneski, govorimo 50 evrov ali 50? 50. Pri teh tam mečkenih so tako 50, ampak ne vedoč, da eni festivali v bistvu sam, če jim plačaš, že dobiš te logo, te da si kao duboke. In je tudi nesmiselno to, da so recimo mesečni festivali, se pravi filmski festival, ki se odvija vsak mesec. To je tudi, prosim, in pa vsak mesec daje nagrade vsem, ki so se prijavili. In nekdo mu plača na račune. Tako, točno to. In ti imaš logote in si kao pomemben za te ljudi, ki se pač ne spoznajo na to. Tako, to se vse malo... tak mal sistem, ki se ga da dobro izkoriščati pa izigrati. Ja. Ampak v resnici se pa šteje bolj, kot ne samo te ta pomembni festivali.
Žal. Odlično, odlično. In če si na enem festivalu takem uspešen, potem tudi prej prideš do kakih dvorana, ne? Da distributer tudi prej malo vzame. Da greva pa zdaj recimo, ko se počas bliža v koncu, ko vidim, da že po guri gledaš. Ja ne, prej si gledal nekaj ura. Vse v redu. Koliko je sploh? Ravno prav, ravno prav. Otrok je treba dvigniti. Tako. Kaki so tvoji plani? Ok, da najprej začeti potem tako. Si pogledal od boja Burnama Inside? Sem. A delaš slučajno kaj v tej smeri tudi? Seveda neka komedija tok, ampak... A to misliš glede produkcije? Ne, ne, ne. To, kakor je on sam recimo naredil. To, kakor je on sam naredil. En pogovor tvoj sem poslušal in imaš en film zdaj v paci, enega imaš pa še v idejni fazi, ko bi pa se sam delal. Tako. Ja, jaz sem imel to idejo, da bi sam delal in potem je prišel ta Inside. Mislim, da je tako, fuck. Ni prvi, ni zadnji, ampak je pa nekak totalno bil mainstream hit, whatever, in super ocenjen, odlično vse. Sem bil tako, fuck, prehitel me, vse ne dal, če bi jaz naredil, bi bilo tako, ampak vse en. Malo mi je vse en, tako malo mi zmanjša vrednost, pol takoj. Ampak on je naredil to res kakor nek sketch show. Se pravi, ima not komade, ima neke skeče in on je v tej sobi in to je nekak celota. V bistvu je to nek stand-up special v resnici. Ne? Jaz bi tudi naredil čisto sam film, ampak bi bil igran in bi imel nek scenarij. Pa to mene integrira in to nekako pripravljam. Sam se ne morem spraviti, ker je težko. Tvojne stvari so težke, ne? Ker moraš sam se in moraš sam se motivirati in sam iti tja in ne vem, ni nihče, da bi te malo porival ali pa povleku za rokav. To mi očitno ne gre tako dobro, kakor mi je v študentskih letih. Zdaj imam malo manj volje. Zdaj, ko sem vajen na ekipe pa vse to, mi je bolj tako delati. Ja. Odlično, kaj pa drug projekt, ko ga pripravljaš? Ja, imam ta zdaj celovečerc, ko ga delam. Moj prvi nekako visoko za Slovenijo, drugače zdi, zato je na to low budget. In je neka dark komedija, neka čudaška, ki je zelo zanimiva, komorkoli malo pokažem, ko sem naredil en teaser. To je to, kar imaš na kanalu tega detektiva? Ne, ne. Okay. Ne. To bi rad delal naprej. To poskušam še dobiti od nekod denar, da lahko to naredim. Še vsaj ene 9 epizod, da jih je 10. Bomo videli, mogoče kdaj rata, mogoče kdaj ne. Ampak zdaj sem čisto se posvetil tem filmu. No. To mi je zdaj glavna stvar. To je tako moj prvi res za res. Ne vem. Mislim, da se koliko že ene 17 let ukvarjam s tem in zdaj vseh teh 17 let dam v ta en projekt. Odlično. Zato polagam vse van. No. In priznam vnaprej, da bom malo razočaran, če ne bo nič iz njega, ker se tiče tako, da ne bo šel nikamor, pa tako, da ga bo doma pogledal par ljudi in to je to. Pa kinodvor, ne. Stari, ne vem, za koja kinodvor je skus fulni hodje. V bistvu je kinodvor ful uspešno kino. Res je, res. Pa tudi dobre filme vrtijo. Ja, dok si mislil, pa folk hod. Ja, ja. Pogrešamo to produkcijo. To sem te prej pozabil vprašati, ko sva bila pri pisanju scenarijo, ne? Si rekel, da malo improvizacija, da ti odgovarja, a imaš vse neko strukturo odzad v glavi? Ne vem, a veš... A ko grem pisati? Ja. Veš, ker obstaja milijon zdaj teh knjig, ne, od raznih mačku, pa Hero's Journey, pa veš, Campbell, ki je napisal tisti Hero with a Thousand Faces. Uporabljaš kaj te strukture, ali greš kar frif? Jaz presegam na branje scenarijev, ali namest knjig, ker knjige so dost tako naučijo te nekih formul, kar pa ne vem, mogoče je fajn vedeti, preden sploh lahko delaš nekaj svojega, pa kršiš pravila, pa to ne vem kaj. Ampak meni pomaga, da berem scenarije dobrih filmov, da vem, kako so narejeni, kako so napisani. Kar se tiče tega, kar si vprašal, pa jaz grem direkt v scenarij in improviziram.
kot sem prej razlagal. In tako prehajam do idej, čim več idej, potem pa mogoče napišem sinopsis na eni strani, se pravi eno epizodo ali film. In pol iz tega spet naprej v scenariji. Ampak načeloma nisem jaz osebno fan pri sebi. Ne morem celovite slike filma delati kar tako v štartu, pa naenkrat. Kar je sinopsis, recimo. Sinopsis je cel film na eni strani. Jaz pa ne vem, ok, mogoče poznam, vem, kaj se na začetku zgodi, ampak ne vem, kaj se na polovici, kaj pa šele na koncu. In se mi ne da pol tam razbijati glave in se izmišljevati na tem enem listu, ampak grem kar pisati scenarij in sproti se mi pol rojevajo ideje. Odlično, odlično. To je en sistem, ki ga jaz upravljam, ampak sistemno je pa milijon, kako priti do scenarija. Ja. Potem recimo, ko napišeš sinopsis, se vrneš nazaj v ta primaren scenarij ali greš kar na nov spet? Ne, vedno na novo delam pol scenarij. Ja. Sprav tam imaš bisti neko zakladnico idej? Tako. Kakor jih pol natrli imaš. Ja. Super, super. Ja. Tudi ko napišem scenarij, ne vem, 80 strani, grem spet na novo pisati. Ja. Pa spet iz teh 80 zameš sam ta najboljše stvari in pol greš čist na novo pisati. Ni, eni delajo to, da editirajo ta obstoječ scenarij, ampak po mojih izkušnjah... Diferencialna je enačba, stari, kot da nekaj popraviš, ti gor naštima. Točno to. To sem probaval, ampak to se takoj poruš. Zgubiš se, poruš se. Mislim, to lahko delaš pri kratkih stvarih, ampak pri 80-ih, 90-ih plus stranih, to ni šans. Evo, lahko daš še en nasvet, pa morda za tiste, ki so poslušali do konca. Recimo, da te prijel, ne, zdaj bi ena scenaristka ali pa scenarist, Madonna, to bi pa jaz probil zdaj nekaj, ne, iz sebe narediti, bi jim svetoval, kam bi lahko šli v Sloveniji, recimo na kako delavnico, kakor ba kako besedo, notar scenarij že, recimo kako scenarnico. Tako. Dobro se to povedal. Imamo delavnico scenarnica, ki je za celo večerce in je popolna, ker sprejmajo in začetnike in izkušene. In ti ne rabiš znati pisati scenarijo, da lahko greš na to delavnico. Prijaviš se pa samo s sinopsisom. Se pravi, ena stran, na eni strani potek filma. In seveda to ne rabi biti popolno. To mora biti samo nekaj, kar bo mogoče nekoč dobro, če se napiše. Če pa že to slabo, pol pač se ne sprejme. Se jih pa prijavi recimo okrog 40, sprejmejo pa 6. Ampak zdaj smo malo pozni. Se pravi, 5. maja je deadline. To je danes. Kaj? 5. maj? Ja. Ne, to je zdaj je... drugi, tretji maj. Tretji maj, dobro. Ja. Spravo imate čas, ko to vam pride, bo tako. Je že bilo. Tako da za naslednje leto pa absolutno že zdaj začneš lahko pripravljati, ker tudi sinopsisa ni tako easy napisati in pol se prijaviš. In tam greš, tam pol greš, delaš nov sinopsis, greš po scenosledu, greš treatment, scenarij napišeš na koncu. Ja, treatment, to sva že parkrat imela, pa pozabila povedati, ko je pa treatment. Treatment je pa, to mi je boljša verzija tega pisanja kot sinopsis, ker to pa je spet film... Scenarij brez dialogu. Točno to, scenarij brez dialoga na cca 10 straneh. In to je tako, kakor da bi gledal film, meni je to super razlaga Blood Loserja, to mi je najboljša razlaga za treatment. To je kakor da bi zaprl oči pa gledal film, in samo pisal, kaj gledaš. Se pravi... Tomo, če ima zaprte oči. Tako, ampak moraš znati 10 prstno pisati, kar jaz znam. Nemo še mehanske tipkovce za pohvale. Mam, pišem 130 words per minute, mi je rekord in ga ne morem premagati nikakor. Ampak ja, to je to, ja, 10. Tako napišeš to, kar gledaš brez dialogov, sicer pa napišeš v smislu kao, ja, on pol njem reče to, pa on pol njem to, pol pa gre sad, ja, pa že tako nekako. Teh dokumentov je teže dobiti na netu,
ampak se najde. Ampak greš pa scenarij, skoraj za vsak film dobiš. Nekateri so plačljivi, obstajajo pa spletne strani, kjer se da to biti zastojen in Google jih kar dobro pozna. Ja, tako. Uiz je. Pa tudi vsakeč, ko so Oscari, dobiš zaston, ko jih objavijo v bistvu scenarije vseh teh filmov, ki so nominirani. V glavnem, zelo iz je dobiti. Tudi preden sploh greš pisati scenarije, preden odpiraš program, predlagam, da prebereš vsaj en scenarij, ker mnogi napišejo scenarij, ki izgleda kot neka solata in ok, ti očitno nisi prebral še scenarije, ne veš sploh, kako izgleda. Ne verjamem niti, da znaš napisati pol dobrega scenarija. Mislim, da je tukaj tudi nek bonton, ki ga treba spoštovati. Ja. Ker se tiče, sam še to, gledališče si omenil, a ne? Ta fade-in ima, mislim, da tudi Kit ima ta prav template za pisanje predstav radio igr in stripov in tega. Poravnave so malo drugačne, to je to. Tako, poravnave so drugačne, ampak ja, piše se pa isto, pač, da okay. No, akcije, liki, dialogi. To je to, vse kar rabimo, pol. Ja. The best. Te bom pustil, ker verjamem, da imaš poleg družinskih obveznosti še mnogo, mnogo stvari dojen za početi. Dejansko grem pisati scenarij za Detektiv Dorian. A res? A bo drugi del odzori? Pišem zdaj nove epizode, ker hočem pol malo iti v akcijo iskanja budžetov. Tako da. To na tem zdaj delam trenutno tako po stran. Ko ne delam na glavnem filmu. A boš delal na ločenem ločenem kanalu, ali bo to na desni strani jajca, pa domač pojem, kje lahko gledalci in gledalke odkrijejo tega detektiva? Po moje bo tam. Bo tam živelo, ko imaš že dosti na ročniku. Ja. Pa, da. Oziroma bo mogoče tudi na večjih stvareh, ampak ja, internet. Odlično. The internet. To mi je super, veš, ker dam lahko v YouTube netr sam une. Mm-hmm. Pajte se pogledati. Tako da, najlepša hvala. Upam, da ste se kaj naučili, če ne pa saj zabavali. Danes je bil z nami Luka Marcičič. Ja. Se vidimo. Čau. Hvala. Čau. Dvoplan pa medium. In potem to zmontiraš, ne? Ja, ja. The best.